Moje ime je Sadik, pišem se Mujkić, drugače sem olimpionik, nosilec dveh olimpijskih odličij. Izkušnje z Nandiko so trenutno, lahko rečem, zelo pozitivne. Zakaj sem se odločil za ta produkt oziroma proizvod gospoda Dušana? V bistvu je bilo čisto zgolj slučajnost. Srečala so se na eni tekmi, tekaški tekmi v Bosni in Hercegovini, v mestu Cazen, kjer je moja mama rojena. In v bistvu prav zaradi moje mame sem se pač tudi odločil in sva kontaktirala glede kako bi lahko ti proizvodi oziroma produkti pomagali moji mami. Namreč moja mama ima malo težave z v bistvu malo osteoporozo, potem največji problem, ki se je potem pojavil, je kreatin v krvi, ki se je naglo začel povečati. Tako da s pomočjo pete dimenzije in pa kaplic teh Baltazar je v parih dneh, moram reči, te enote kreatina so padle, sicer za nekih 6-7 enot, ampak v zelo kratkem času je manja, mislim, da 3 dni nekak je tako glih, sva se z Dušanom ujela, da je potem čez 3 dni imela že, breku, je mogla dati, breku, kri, ne, oziroma, da vidimo, kašen je izvid. No, in sem bil zelo, zelo, zelo vesel, tako da sem se tu slišala poje prek telefona in moram reči, da trenutno se stanje izboljšuje in jaz upam, da se bo še vnaprej.